Miki, dobro jutro, dobar dan. Ni zgoda zjutra, ja pa zjutraj. Ja sam se zbudo. Ti si se zbudo, pa nosa moramo obrisat. Iz nosa svečka ste li. Zdrav je žije, ampak žnodriv še pa je vedno. Daš pa ti lepo pržgal, ne? Ja. Znaš pržgat? Prvo svečko, a ti pržga to tako, ko je žije zgorela? Evo, drugo pa lijam. Ojla. Prižgi. Drži, še. Evo, supeca, je, bravo! Lijam, čisto sam pržgal svečko. Takle, navenčki zdaj gorijo, 1, 2 svečke, jej! Ja, Lukašček je pa bubani, ne? Ja, si je malo zateko, ima zatečene rokiča, pa nogiča, pa ličko, pa tak, ampak dobro. Samo da gre na boljši, vročina je zginila, jel? Počuti se boljše, ampak ne tako bi mogel. Kaj veš, kdo Liam danes pride? Kdo? Kdo pride? Miklauš. Miklauš. Pa park je pride tudi zravno, veš? Zdaj si že temni zuna, tak da. A ti samo kamero nastavi, pa jih posnamemo, ker v hišo jih nam spustili, jel tak? Ni šanc, mi pa nam spustili v hišo parkla. Ne. Liam bo samo rokice skup dal, kak si rekel, daj pa mu ponovimo. Svet je angel varuh moj, je rekel, da bo rekel, pa bojo parkli šli, pa bojo nastavili darilo, jel? Zdaj pa, da jih nja noc puščamo, pa bi jezli pole Liama pa Lukasa, smo se odločili, da bomo zunaj kamero nastavili, pa jih posneli, jel? Zdaj pa gre, ja ti hitro kamero nastaviti. Evo, takle, jaz sem zdaj tu kamero nastavil, čez kako urca se stemni, pa pride. Tak da, kamero bo pa tule snemala skos. Upam, da ulovimo neke. A few moments later. Vse je nastavljeno, jaz samo zaklenem še dolite, ne bo not prišel slučajno. Zdaj še pa samo počakamo, ne Miklavžeka, ker zdaj že tukaj ura, da bi Miklavžek že lahko prišel, ne? He, vidim, da te je strah. He, te ni strah, te varokice, daj z ust. Nekoga je malo strah. Dvakrat moš to ponediti, sveti angel varuh moj, sveti angel varuh moj, pa te bo dal v darilo, pa te bo pustil pri miri. Dvakrat, vedi? Ja. Ok. Čuješ? Čuješ? Pribolj sem, hitro, hitro, bolj glasno, bolj glasno, pridi, pridi. Še bolj, še bolj. Še bolj glasno. Pridni smo. Hitro lahko greš. Lahko greš. Pa gremo pogledat? Gremo pogledat? Ne. Pridi. Gremo pogledat darilo. Gremo pogledat darilo. Ja, ti tudi sveti angel valjal moj. Gremo pogledat. Gremo pogledat, če kaj nastalo. Odklenimo. Kaj je kaj nastalo? Nastalo je. Nastalo. Kaj je nastavo? Kaj je prinesel? Kaj je za koga? Kjera je za koga? To je za Lukasa. Kar vun zdevajte. Pa to je pa za Liama. Vun zemi, vun zemi. Kaj si dobo? Pa še mandarine ti je prinesel. Hitro, hitro, poglej kaj je notri. Hitro, poglej. Avte, kaj je dobo, Lukas. Ječka, to je dinozaurova ječka. On je tudi ječko dobo. Lukas je tudi dobo. Tudi ječko je dobo dinozauro. Laj, modri avto. Modri avto si dobo. Še neke. Oblika več. Čeprav ti še letos ne navez, za kaj se gre, pa še malo bubani si. Ampak drugo leto bo pa. Drugo leto pa bo bomba, neko bo zastopil točno, za kaj se gre, pa za kaj si dobo. Pridni si bil, to je v glavnem, a kaj rabi si vedeti. Liamček je zadnjič rekel, da hoče, ko je po televiziji gledal jajčke dinozaura in je rekel, da bi točno toto jajčko imel. Bomo dali zdaj totiga dinozaurčka v vodico, v glažaka, pa boš jutri pogledal, ko bo vun prišel. Dal pa Liamček dal notri v vodo, kar daj ga. Supeca, evo, zdaj pa potunkali. Zdaj pa počakamo 2 dni, da se dinozaver izvali. To ne bo dinozaver, to bo kikizaver. O, to bo kikizaver, še boljši. Ja, okej, te pa, tigozaver, bo tigozaver. Te je splačalo biti pridni letos, jel, Lukas? Njega sem čokolada zanima. Ti pa sploh, ko si že bubani, ti pa še neka takega, ne? Kaka čokolada. Skok na drugi dan, evo, Miklavžek je prišel, dobila sta oba dva darila, kaj sta si zaželela, ne? Jajčke, pa avteke. Kam zdaj šibamo? Zdravnik.
Niko. Luka se pelamo, zdrav Niko, ker je taki bogi. Izpuščajče, ki je dobo po celem telesi. Pikice pa v ustekah, pikice po rokicah, po nogicah, še po podplati, ma ne? Ja, vse po se. Rekla Sanja, ga bom kar za ribežino porabila, bom korenčaka ribala na njem. Malo heca, samo vročine pa res nima, edino pač tote pikice. Kaj pa je narobe z njim, pa ne navemo. Gremo zdaj od zdravniko pogledat, pa nam bojo profesionalci razložili. Te nam pa pol javita, kak bo? Boma. Okej. A few moments later. Pa sta nazaj prišla, jo. Kaj je bilo? Zgledaš še vedno grozno, še te niso pošraufali tam. Ne, veš kaj ima otroško bolezen, kak se že reče, rok, nog pa ust. Pač ni zdravila. Ni zdravila. Samo bo šlo nazaj, pa lahko rata še hujši izpuščaji, ampak je rekla, da pač to se ne smem ustrašiti, da se bo pozdravil. Okej, okay, okej, okay, samo da je vrej, kaka zdravila? Nič. Nič, dveni. Ni zdravil za to. Te pa. Boš mogo še potrpet, ne? Vglavno, mogli bi reči bolezen lahko, Lukasa. To je mogli reči bolezen telesa. Pa ja, evo pa je bilo, da. Je pa rok, nog, ust, ušes. Ve kdo, zakaj se to reče? Ne, piše nad komentar. Zdaj pa te šibamo, mi počasi domu pa ga damo hitro počivat. Lukasček je šel pančka, tak da bo on lahko se ulego pa odpančkal tuto bolezen, ko jo ima. Da bojo nogice se pozdravile, rokice, glavica, usteki, uhice, vse pač kaj bolezen našteva. Zima, kaj ima bolezen v imeni. Ludiki, obvezno vam moram povedati, da nas zopet zasuvate z naročili ko zmejšani. Kikijo favorite hoodies se prodaja ko sveže žemljce iz pekarne. Ujdi na spletno stran, zajmaš možnost pred Božičkom, naroči si naše hoodie, ker so božanski. Pa ne pozabiti si vzeti še ene kapice zravno, ker tote kapice so prave božičkove kapice. Ki pa najdete tote hudije? Kikifamily.shop, vzami si svojega. A ja, ne, še smem pozabiti. Nagradna igra še vedno poteka. Vse, kar moraš narediti, je prejšnji video si pogledati in spodaj komentirati, koliko krat je Kiki rekel besedo Ludeki. Zmoreš? Seveda zmoreš. Idi prejšnji video počekirat, napiši, pa dobiš darilo. Obvezno naroči se na kanal, to vedno ponavljam, če si prišel do sem, pa nisi naročen, to pomeni subscribe, čisto free, to pomeni samo, da boš obveščen naslednjič, ko nazložimo novi video. Se vidimo na sem vlogi, do takrat pa, Kiki Family vas pa rad. Ajde, čau! Ho, ho, ho!